Pozdravljeni. Danes bom spregovoril o skrivnostih Meklarna MP4/4, najbolj dominantnega bolida v sodobni zgodovini Formule 1. Najbolj dominantnega zato, ker v sezoni 1988 so z njim zmagali 16 od 17 dirk, to se pravi 93,8% so bili uspešni. Za primerjavo, Mercedes v sezoni 2016 je z modelom W07 zmagal 19 od 21 dirk, 90,5%. A ne glede na to, za biti dominanten kadarkoli v Formuli 1 je potrebno imeti najmanj 4 zadeve, po moji osebni presoji. Namreč dobro šasijo, dober motor oziroma pogonski sklop, dobra voznika in dobro ekipo. In McLaren v tisti sezoni je bil vse to. Namreč, že to, da so bili dobra ekipa, katera je bila sposobna prepričati Hondo, da so motorje turbo, ki so jih imeli pri Williamsu, le leto prej svetovnemu prvaku, tako med konstruktori kot med vozniki, prenesli na McLaren, pove o njihovi politični teži. Po drugi strani so privabili v svoje vrste Ayrtona Senno in skupaj z Alenom Prostom sta bila, po mojem osebnem mnenju, najbolj močen dvojec v isti ekipi vseh časov. O kvalitetah motorja Honda ne bomo, bil je najboljši v tistem času, govorim o zadnjem turbomotorju, zadnjem v tisti fantastični turbo eri RA168E V6 motor z kotom 80 stopinj med vali. No, manjka samo šasija. Kaj je bila posebnost, kaj je bila tista revolucionarnost v MP4/4, da so dosegli take rezultate in da se danes mi o tem pogovarjamo. Razumeti moramo najprej, kako deluje nekako miselnost, kako deluje intelekt in ta pravih najboljših inženirjev Formule 1. Namreč sam si to predstavljam, da so podobni kot vestne gospodinje. Nikoli nič ne vržejo proč. In tudi ideje, ki se v prvem trenutku zdijo nore, neuspešne, nikoli izvedljive, lahko čez čas se pokažejo kot tiste prave. Gordon Murray je bil eden izmed njih, oziroma je še. Leta 1986 je pri Brabhamu napravil enega izmed svojih najbolj revolucionarnih projektov, čeprav ni bil tako uspešen. Govorim o Brabhamu BT55. Že na prvi pogled se vidi to skrajnost tega projekta, izjemno nizek bolid, kateri praktično nad rameni voznika ni imel nič. Imel je dve kardinalni napaki. Prva je bila lega samega motorja, to je bil BMW štiricilindrski linijski motor, katerega so zvrnili na stran, da bi bil tako nižji. A to je povzročilo ogromne težave pri mazanju in zato je bila njihova zanesljivost v tisti sezoni porazna. Druga napaka, katero je priznal sam Murray, je bila pa premajhna togost same šasije. Ta je verjetno izhajala iz ogromne medosne razdalje, takratnega Brabhama BT55, namreč 1408 mm. Govorim seveda za tiste čase, ne prenašamo številka na današnji čas. To se pravi, daljša, ko je bila medosna razdalja, lažje je bilo šasijo upogniti v dveh točkah, ki so se narazno vsaka sebi. No, ta bolid seveda ni bil uspešen, z njim se je smrtno ponesrečil Elio De Angelis, Gordon Murray je zgubil zaupanje v Bernieja Ecclestona in Brabham ter odšel v McLaren. Tam je dobil več posluha za svoje ideje in nastal je McLaren MP4/4, katerega idejno izhaja iz tega Brabhama BT55. Če jo primerjamo, vidimo v obeh primerih izjemno nizek bolid, kjer je vse izjemno skrajšano. Tudi voznik je podobno kot v Brabhamu 55, v takem položaju, kot so bili v 60-ih, to se pravi tistemu polležečemu položaju, ki je danes tako značilen, a takrat v 80-ih ni bil več. Vidimo, da je bilo vse nizko, da je iznad tiste črte sredinske štrlela le čelada voznika in to nam je kazalo na tisti koncept nizkega upora bolida. Ne samo nizek upor, imel je tudi izjemno nizko težišče, kajti vse je bilo spodaj, to se pravi, ni bilo velikih problemov, da bi bilo kakega navidesnega prenosa teže v ovinkih. Pojdimo še korak naprej.
McLaren MP4 skozi 4 v primerjavi s konkurenco tistega časa je imel izjemno dolgo medosno razdaljo. Ta je bila 2875 mm, kar se komu lahko zdi malo, a poglejmo. Lotus Honda 100T, to se pravi isti pogonski sklop, je imela 2776, Williams F2012 2743, Benetton 188 2690, Ferrari F1 87 skozi 88 pa 2800. Vidimo tako, da je bil McLaren najdaljši med temi bolidi, recimo temu najboljšimi. In zakaj? Ker je mogel vse tisto, kar ni spravil v višino, spraviti v dolžino. In vprašali so gosti, zakaj je taka razlika med medosno razdaljo McLarena MP4 skozi 4 in tistega navdeha Brabhama BT55. Dve zadevi. Motor Honda je bil V6, ista kubatura kot BMW 4 cilindrov linijskih. Že tako je bil motor sam po sebi krajši, kajti 4 cilindri v vrsti, v tisti kubaturi, so v bistvu daljši kot blok, kot 6 cilindrov na V, to se pravi 3 z krajšim primerom. In druga, med sezono 1987 in 88 so zmanjšali količino rezervarjev. Ja, prav ste slišali, zmanjšali so rezervarje, tudi takrat so hranili gorivo. Iz 195 litrov so zaukazali imeti rezervarje 150 litrov. In tudi sedaj ste prav slišali, govorim o litrih in ne kilogramih kot danes. A pustimo to. No, ta dva faktorja sta pripomogla k temu, da je bil McLaren MP4 skozi 4 v bistvu krajši od Brabhama in s tem, ko je bil krajši, tudi dosti tistih težav, ki jih je lahko ta premajhna togost šasije prinesla sabo v prvi speljanki, jo tu pri McLarenu nismo imeli. Če primerjamo ta McLaren s to konkurenco na fotografijah, vidimo, da cel bolid je sorazmerno majhen, sorazmerno droben, bistveno manjši od tistega, kar so naredili konkurenti. In še nekaj drugega, kar je bolj zanimivo. S to majhnostjo vidimo, kako v bistvu te profili strčijo. Zadnji profil, če se mene vpraša, kakšen občutek mi daja. Bolj kot aerodinamični stabilizator se mi zdi reklamni palon za njihovega tobačnega pokrovitelja. Ne, pravilnik je bil isti za vse bolide, samo okolica, to se pravi, sam bolid, sam tisti pokrov motorja je tako nizek, da zgleda sam profil bistveno više. In prav ta čistost, ta enostavnost je pripeljala do skrivnosti McLarena MP4 skozi 4. Namreč predstavljamo si, da šasija, katera je v bistvu bolj enostavna z manjšim uporom, z manjšim čim, zahteva za dosego iste hitrosti, iste končne hitrosti na isto dolgi ravnini, manj konjo, manj moči v motorju. A pri McLarenu so imeli najmočnejši oziroma enega izmed najmočnejših motorjev tistega časa. Kaj pomeni? Privoščili so si lahko višji kot profilo. Ne samo, da bi bili izenačeni s konkurenco, po uporu lahko dvignili kot, tako so dobili večji aerodinamični oprijem. In še nekaj drugega, zakaj sem govoril o medosni razdalji. Medosna razdalja pomeni daljše dno več talnega efekta, čeprav je bil zmanjšen takrat še zmeren prisoten. In spet večji oprijem. To se pravi, kakorkoli so lahko nastavili, ta bolid je bil zmeren v prednosti pred konkurenco. In ni čudno, da je dosegel toliko zmag. In če koga zanima, kako prednost je imel ta bolid pred konkurenco, lahko pogleda rezultate. V mnogih primerih se je štela v minuti ali več. To se pravi, McLaren MP4 skozi 4 ni zastojen tako dominanten in tako priznan bolid. Prinesel je dosti novitet, pokazal veljavnost ideje genialnega inženirja Gordona Murraya in nekako začrtal smer, v katerih smo videli v naslednjih desetletjih, da se je Formula 1 razvijala. Sicer je treba tu dodati še nekaj. Ena stvar je na enostavnih principih razložiti, zakaj je nekaj boljše. Druga stvar je se pa to spomniti in številkami dokazati, da je to res.
Gordon Murray je to bil sposoben narediti, videli smo, in ni bil avtor samo ene enkratne Formule 1, ampak več izmed njih. A o tem kdaj drugič. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.